Hvala, dr. Zver. Jaz samo lahko rečem hvaležnost stranki za to, da sodelujem na tej zmagoviti listi, ki jo vodi nosilec liste dr. Milan Zver. Naj nadaljujem z zaključnimi besedami nosilca. Naša kampanja na tokratnih evropskih volitvah bo vsebovala nič prestiža, zelo malo plakatov in predvsem veliko stiskov rok. Na nek način se lahko veselimo te kampanje, ker bo ravno v tej kampanji prišlo do izraza tisto, v čemer smo najboljši. Namreč že zbiranje podpisov za arhivsko zakonodajo nas je lahko pripričalo, da je Slovenska demokratska stranka edina, ki ima dovolj razgibano mrežo in dovolj širok nabor prepričljivih ljudi, da uspejo zbrati v enem mesecu 46 tisoč podpisov. Včerajšnja nerazumna odločitev koalicijskih poslancev, da se ne glasuje na isti dan z evropskimi volitvami tudi o zakonodaji o arhivih, priča in predvsem daje nam obvezo, da se na terenu še bolj potrudimo in da vse tudi tiste nasprotnike zapiranja arhivov povabimo k oddaji svojega glasu in da na nek način izrazijo svoje nestrinjanje z odločitvami aktualne koalicije, ne glede na to, koliko časa bo še. Na drugi strani pa tudi treba poudariti neodgovornost tistih poslancev, ki so glasovali za takšno odločitev. Vsak glas je davkoplačevalce stal približno slabih 54 tisoč evrov in v nekem boljšem volilnem sistemu bi verjetno ti poslanci tudi morali prevzeti politično odgovornost. Kampanje, ki je pred nami, se veselim, moji čevlji malce manj, roke bistveno bolj in verjamem, da bomo s pristnim stikom znali naše vrednote, naš program in pa predvsem našo vizijo boljše Slovenije v Evropi ustrezno predstaviti. Volivci nas bojo pa na teh volitvah potem tudi ustrezno nagradili. Pričakujem zmago.